December is the last light of the day. Oh, I can't help but wonder if you feel the same. Oh, I guess I'll surrender to the tears and the pain, and the cold we are under will remain. You were the hearth light, my fire that died, waiting for morning sunrise. Kako hitro gre čas. Kmalu bo Božič. Sem v knjigarno, me nekoč vozila babica, potem pa tudi mama. O, to zgodbo pa dobro poznam. Poslušal sem jo, ko sem bil še v vrtcu. Smrečica, na vrhu zvezdica. Prav spomnim se te pravljice, kako so otroci v vrtcu iskali božično zvezdo. That is lighting up the neighborhood. I think it's time for the timeless time of the year. Time of the year. You bundle up, got a blizzard coming on the way. The family fighting like they do 'cause it's the holidays. And every memory you're holding in your heart is alive once more right here. Feels like you're a kid again, making you remember when life was good. Just watching the snow fall down. Doesn't matter if the years got you feeling down. Just remember in December what is coming around, and you'll find the feeling that you always found. You can count on Christmas, count on Christmas. Coming back home to the old address. Something burning in the kitchen with the house a mess. And this year is promising nothing less. You can count on Christmas, count on Christmas. Yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Count on Christmas, count on Christmas. We got a Christmas song, sing along around the tree. Keep the eggnog flowing till we're off gypsy. There's another movie marathon on TV. Which one could it be? But with all of the presents, all of the gifts, it's really about who you're sharing them with. And just for Christmas, see the world the way it used to be. Doesn't matter if the years got you feeling down. Just remember in December what is coming around, and you'll find the feeling that you always found. You can count on Christmas, count on Christmas. Waking up late, hear the jingle bells ring. Santa Claus is coming, what's he gonna bring? There's a little bit of magic to everything. You can count on Christmas, count on Christmas. Yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, yeah, yeah, yeah. Count on Christmas, count on Christmas. Yeah, yeah, yeah. Oh, Na robu velikega mesta se v majhnem vrtcu sredi pisanih igrač začenja prav posebna zgodba. Bližajo se prazniki, glasen smeh odmeva v igralnici, pričakovanje in veselje se rišeta na otroških obrazih. Veje smrečice že omahujejo pod težo barvitega zaklada, komaj še nosijo snežinke, ki so kar naenkrat iz prosojnih višav padle nanje. Samo še malo, samo še nekaj, kar bo zasijalo na vrhu in smrečica bo popolna. Veš, da nekaj bomo pa zdaj. Smrečica bo žalostna brez nje. Moramo jo poiskati, da prinaša svetlobo in veselje. Pridite, mogoče nam pomagaš še potkati in šole gremo. Drobni koraki švignejo na drugo stran hodnika in otroške nožice pogumno ubirajo pot do prijateljev v osnovni šoli. Sonce se jim smeji in dan jih veselo pozdravlja. Zdi se, kot da je cel svet njihov.
Kakšna tišina je povsod. Od nekod se prikrade komaj slišen glas, za njim pa bučen vrišč. Potrebujemo pomoč. Iščemo zvezdo, a ste kaj videli? Gremo v učilnico, kjer bomo risali praznične risbe. Morda jo tam najdemo. A veste, zvezde lahko tudi v zgodbi. Včasih se skrijejo v besedah. Poslušajte več, ki ga je napisal Tone Pavček. Vsak človek je zase svet. Čuden, svetal in lep kot zvezda na nebu. Ja, ampak ali veste, da zvezde lahko sijajo tudi na ledu? Santa, tell me if you're really there. Don't make me fall in love again if you won't be here next year. Santa, tell me if he really cares, 'cause I can't give it all away if he won't be here next year. Feeling Christmas all around and I'm trying to play it cool, but it's hard to focus when I see him walking across the room. Let it snow is blasting now, but I won't get in the mood. I'm avoiding every mistletoe until I know it's true love that he thinks of. So next Christmas I'm not all alone. To je bilo res lepo, ampak zvezda še zmeraj nimamo. Poglejmo med risbami. Mogoče jo je kdo narisal. Tukaj so smrečice, jelke, križarki in druge stvari, ampak ni zvezde. Kaj pa med okraski? Mogoče se je pomešala med papirnate verige. Samo pisani okraski, zvončki, nobene zvezde. Torej je še vedno ne najdemo. Mogoče nas preizkuša. Zvezde se včasih pokažejo šele, ko jih resnično potrebujemo, ker močno mislimo. Ravno naš. Naj bo to skrivnost do naslednjega trenutka. Potem pa jo bomo iskali naprej. Pomagali vam bomo. Gremo do dijakov na Prešernovo. Oni nam vedno pomagajo. Mogoče pa imajo zvezdo za nas. Cause you're a sky
sky, 'cause you're a sky full of stars. 'Cause you light up the path. I don't care, go on and tear me apart. I don't care if you do. 'Cause in the sky full of stars, I think I saw you. Cause you're a sky full of stars. I wanna die. Zvezde niti v cirkusu ni, a za vogalom jih pričakuje novo upanje. Prešernova. Njena vrata so še težja, pa kakšni zaviti hodniki. Po njih se razlega živahna glasba. Kakšna neustavljiva energija se preliva in kako nalezljivo se iskri mladost. Le kaj počnejo dijaki? Snow is falling all around me. Children playing, having fun. It's the season, love and understanding. Merry Christmas, everyone. Time for parties and celebrations. People dancing all night long. Time for presents and exchanging kisses. Time for singing Christmas songs. Hej, dobrodošli. Vadimo in se pripravljamo na nastop. Kaj pa vi iščete? Iščemo zvezdo za smrekico, nam lahko pomagate. Smrekice že vprašujemo, a nobene zvezde nismo videli. A veste, da prava zvezda ni vedno na sliki, včasih je slika v nas. Zvezda nas spominja, da smo povezani in da nam je lepo. Se strinjam, ampak še vedno nimamo zvezde. Kaj pa če vprašamo naše profesore? Vedno iz rokava strese kup odgovorov. Poglej
Mogoče pa nam lahko pomagajo naše dedki in babice. Stare zgodbe poznajo in vedno najdejo rešitev. Le nekaj korakov stran prebivajo modrost in izkušnje. Dijaki že dobro poznajo pot do njih, saj so njihova vrata za vse mlade nadobudneže vedno na stežaj odprta. In sploh niso težka. Koliko čudovitih zgodb živi v prostorih za njimi in kako dragocena sporočila prinašajo. Bili mladi, smo zvezdo iskali v dobrih dejanjih. Ni bila popolna, a bila je naša. V tem, da smo bili skupaj. Torej, ni nič narobe, če nimamo zvezde na smrečici? Ne, prava zvezda je tam, kjer se ljudje povežejo. Potem jo pa lahko skupaj naredimo. Nalezljiva vedrina obsije prostor. Misli preskakujejo v živahnem vrbenju in idejami kar ni videti konca, medtem ko prsti spretno pregibajo papir. Sreča je res samo v srečanju, ne v glavi, ne v daljavi, ne v žepu ali pod palcem zaklad. Takšna sreča vedno računa na nas, če tudi mi pozabimo na njo. Postaviš zase, kot lava, ki se zbudi.
Poglejte, naredili smo zvezdo s skupnimi močmi. To je naša zvezda. In ta zvezda kaže, da smo vsi povezani. Obesimo jo skupaj. Vsaka roka, vsak nasmeh, vsak korak je del njene svetlobe. Ko se vsi zberejo okoli velike smreke, čas obstane. Zvezda zažari na vrhu in mila svetloba se razliva po obrazu. A še lepše je spoznanje, kako pomembno je, da življenje in prav vsak dan svetlimo skupaj.